Zdaj, za začetek bom samo za izziv iz tega drugega sklopa, kako starejši gledamo na to. En primer prebral, ki ga je doživila naša računovodkinja, gospa Franca Kosmač, in pravi, da dali smo glas na zavod za zaposlovanje za delo gospodinje v vrtcu, preko katoliškem. In zgodilo se, da so dobili 300 prijav. Ko so pregledali prijave, so ugotovili, da pravzaprav med njimi ni bilo nobenega, ki bi bil star kot 35 let. Od 300 prijav. Niso dobili nekoga, ki je končal poklicno šolo za gospodinjo v vrtcu. Pač pa so se prijavili veterinarji, medicinske sestre, tajnice, računovodke, turistični tehnik, arhitekt in podobno. Kaj je z nami? Ali iščejo delo, ali ne iščejo delo. Zdaj, kot kaže, takole, če se opet posprašujemo, ne, da na nek način ne vlada neka apatija med mladimi in da ta apatija povzroča nek blok, nek krč, ki dejansko dela mlade, to je generalizirano, torej se opravičujem, da to pravim, da ste kar starejši, ki gledamo na zdrav, da bi pri tem zelo aktivno sodelovali pri vsem tem. Seveda imamo zelo svetle izjeme, zelo uspešne recimo, znanstvenike in te mlajše, ki gredo, ki potem iščejo druge poti, tudi take, da gredo v tvino. Ampak tako bi rekel, če bi mladi res zelo aktivno iskali zaposlitev, potem bi pričakoval, da bi tudi tukaj noter med temi 300 temi zaposlenimi bilo nekaj tega. Ne. Če med stanjem poskušam še malo tako na hitro pogledati, kaj pravzaprav je pri nas, ne. Potem imamo neko hiperprodukcijo v izobraževanju nekih kadrov, ki jih ne moremo zaposliti. Fakultete proizvajajo ne tudi na to, kaj dejansko potrebujemo v naši družbi, tako na področju potreb v gospodarstvu, kot v družbeni sferah. Predvsem imamo veliko produkcijo na področju izobraževanja v družbenih sferah. Imamo seveda sistem študiranja ali pa študija, ki je nadomestilo za zaposlitev. Študiraš zato, ker nimaš zaposlitve, ker pač želiš še da ne boš čas pač zapravljal, se v tem času seveda izobražuješ. Imamo sistem, seveda, ko rečejo, se ne bom kar diplomiral za to, da bomo še malo se fajn imel, ne bomo malo bilo pa še študentske servisa, potem pa tek pred koncem za diploma. Ne. Imamo sistem, ko se zelo počasno študira, ko se prepisuje iz ene šole na drugo šolo, ko pol zmanjka teh možnosti, so seveda na vrsti starši, da je že potlače izredni študij, ki ga seveda fakultete za vse ne sprejme, kjer fakultete za vse ne sprejema in tako naprej. Zdaj pa iz tega ven, ne? Zdaj bom prosil naše paneliste, da morda kdo, kaj pravzaprav vidijo, ki je njihovo sporočilo nocojšnjega večera, kako iz tega stanja. Morda najprej gospod Knep, vi imate predlog kot za eno obliko prehoda iz tega stanja. Dobro, če mi dovolite, da eno misel podam, da sem jo danes v delu prebral, da se navezuje na moje spoznanje, ki ga najbrž delimo vsi, da je kapital, ki nas obvladuje, po mojem vsak dan bolj aroganten. No in tole, kar danes predstavil delo, govori, na kakšen način kapital pritiska mlade in na kako želijo na to odgovor. Pravi, v tistem trenutku, ko je preštel, da je v prvih treh dneh, odkar je dal po prodajo dva nova modela iPhona, prodal 9 milijonov čarobnih 5S in 5C, ne vem, mobitelov, so se delavci Foxconna, kjer te mobitele izdelujejo, zaradi nakopičenih frustracij med seboj tako srbito spopadli, da jih je več deset končalo v bolnišnici.
Torej, uspeh na trgu in nezadovoljstvo v tovarnah sta se izkazala za dva usporedna trenda. Torej, podjetje ima neverjeten dobiček, dobiček tisti, ki tam delajo, pa so pravzaprav reveži. In potem spregovori o številu stavk na Kitajskem od junija do avgusta letos in pravi, da jih je bilo 183. In goji upanje, da pomeni na stotine stavk organizirani po istem trenutku zametek sindikalnega gibanja. V tem, po moje, je neko povabilo, da bi mladi, ne, lesna godina ugotavlja, da v vstaji, ki je bila lani, pa še letos v začetku leta, mladi niso sodelovali, ne, ali pa so bili zelo v ozadju, da bi mladi morali pravzaprav vstopiti v prve bojne vrste, zato, da bi si ne izborili zgolj zaposlitev, ampak to, da bi z njimi ravnali človeško. V tem mesecu je bila v Bruslju konferenca o brezposelnosti mladih, organizirala Evropska šokovska konferenca in eden od predstavnikov Adenauerjeve ustanove je rekel tole: mladi si želijo, da Evropska unija, da se sooči z vprašanjem brezposelnosti. Kar pomeni, da Evropska unija, po njegovem mnenju, na tem kongresu, za zaposlovanje mladih ne naredi dovolj. To je prvo ugotovitev, da torej na najvišji ravni niso izkoriščene vse možnosti in da je Evropa na tej najvišji institucionalni ravni v tem pogledu preveč pasivna. Drugo, kar je bilo podarjeno na tej konferenci, je, da naj bi bili mladi sami protagonisti rešitve teh problemov. Torej, ne za mlade, ampak z njimi. Da bi mladi sodelovali v družbenem življenju. Najbrž je to eden od temeljnih problemov. Že v tistem času, ko sem se jaz posvečil študentskemu delu, sem doživljal prav to, ne, da so študenti v tistem času se pojavili boni, da mnogi niso hoteli sodelovati v študentskem življenju, pričakovali pa so neke ugodnosti zase, za svoj študij, za čas bivanja v Ljubljani in podobno. To presenetilo me je, da država v povezavi z Mladinskim svetom Slovenije, nekoč sem bil zelo blizu Mladinskemu svetu, zdaj se najbrž ta zveza precej spremenila, bil sem med ustanovitelji Mladinskega sveta Slovenije na začetku 90-ih let. No in Mladinski svet Slovenije v povezavi z državo pripravlja program, ki ima naslov Jamstvo za mlade 2014-2017. In sicer navedemo samo nepar ukrepov, ki predvideva država. To seveda še ni realizirano. To je nekaj, kar čaka nas potrditev v parlamentu. Ampak se mi zdi, da je to razmišljanje gre v tej smeri, kot je gospod dr. Rubel prej nakazal. In sicer prvi ukrep, ki je predviden v tem jamstvu za mlade, je, da se obeta konkretna pomoč države pri zaposlovalnih politikah v podjetjih. V manjša podjetja pravijo, da bodo želeli poslati svetovalce, ki bi ugotovili, kakšen je njihov kadrovski potencial in jim svetovati pri tem, kaj potrebujejo. To je torej prva stvar, ki bi jo želela država podpreti. Drugo je, okrepilo se bo praktično delo v času izobraževanja pri samem delodajalcu, to je to, kar ste prej rekli. Tretje, država naj bi redno in sistematično spremljala deficitarnost poklicov in sektorjev, da bi imeli ene resne, natančne podatke, kje je ta deficit.
Potem tretje, predvideva se visoko kakovostna pripravništva, to. Potem reforma študentskega dela po načelu vsako delo šteje, to ne vem točno, kaj misli. Peto, mladi naj bi bili deležni tudi vse življenjske karierne usmeritve in mentorstva. Potem šestič, prenova programov izobraževanja v srednjih šolah in na tercijalni ravni. Prekvalifikacije in dokvalifikacije so potrebe trga dela in tako naprej. Tole, kar sem tukaj prebral in za čem naj bi stala država, tako je obljubljeno, me je presenetilo v pozitivnem smislu, da mogoče, da smo začeli vsi skupaj razmišljati drugače in da se morda res odmikamo od tega, kar je gospod Rudolf prej nakazal, da prihajajo iz naše univerze ogromno in poklicov, ki je inflacija veterinarjev in drugih. Ne. Sam fantaziram o tem, da bi morda znotraj tega združenja osnovali neko sekcijo, ki bi jo sam morda imenoval podjetniška inicijativa mladih, da bi tukaj izkoristili mrežo, ki jo ima na cirku. Sam eno tako izkušnjo imam, ko je šlo za gledališke skupine na območju Ljubljanske škofije, mi je uspelo v 2 mesecih pridobiti 130 naslovov režiserjev in drugih. Se mi zdi, da je ta mreža bila uporabna. V smislu, da bi se tisti mladi podjetniki, ki že imajo podjetja in tisti, ki se podajo na pot in se podajo novi tudi v velika tveganja in ne vejo, kaj jih čaka, da bi se povezovali, da bi morda prišli do nekega združenja, kaj bi bile naloge, sem tukaj napisal, ampak da ne bom predolg. Sam bi se osebno, če bo pripravljenost, taka podpora, zavzel za to, da bi do nekega takega združenja prišli in mladim dal oporo, ki jo potrebujejo za to, da bi to svoje vizije, svoje želje lahko uresničili. Torej, originalnost našega sistema je pravzaprav, da bi šli na župnijski nivo in na tem nivoju, poleg vseh aktivnosti, ki jih župnija izvaja, dejansko podprli tudi to področje podjetništva in povezovanja v okviru župnij za podjetništvo. Je to to? Ja, seveda, temelj je nekje na lokalni ravni, jasno pa je, da so potem neke stvari, ki so potrebne tudi na širši ravni, da se potem vstopa v mednarodni prostor. Kako vidite, da bi lahko združene krščansko-poslovne grupe tukaj le sodelovalo in prispevalo uresničiti te vaše ideje? No, recimo, glede, jaz sem sam po podobnem vzorcu, kakršnega že imam in že prej, ko sem ustanavljal SKAM in te inštitucije, ki so zdaj, sem vedno naredil vedno isto stvar. Našo eno inicijativno skupino in 10 ljudi. In smo vrgli stvari na mizo, kako kdo vidi, kako stvari razume. In se je iz te inicijativne skupine oblikovala potem eno zaporedje korakov, ne. Kje začet, kako priditi do naslovov in kako... Torej, sam sem tukaj predvidel teh prvih 5 korakov, ki bi inicijativna skupina, ki bi začela stvar peljati, ne. Združenje podjetnikov bi mogoče, ne vem, če premore kakšno infrastrukturo, mogoče kakšno sredstva, mogoče kakšno tajniško moč, da bi naše posamezne faze izgledali. Podobno, ampak del te inicijative nekako je tudi prišlo iz področja Štajerske, kjer so se združili v podobno društvo, kot je našo, bodo naši člani, kot
sekcija, ne, kjer pa želijo predvsem to, da bi prišlo do te medpodjetniške pomoči na nivoju župnij ali pa nekoliko širše. Torej želijo, da bi se poslovneži združevali za to, da bi drug drugemu dejansko pomagali uresničevati poslovne ideje in da bi se drug, da bi drug drugega informirali o teh poslovnih idejah. Mislim pa, da je pobuda gospoda Knepa še nekoliko širša, ne, ker gre predvsem za podporo ali za pobudo mlajšim, ki se odločajo za to podjetniško pot in potem seveda za povezovanje, ki bi prineslo še druge dodatne, dodatno kakovost, dodano vrednost, kot rečemo. Drug predlog, ki ga imamo v okviru Združenja krščanskih poslovnežev, bo predstavila kolegica Neja in sicer je vezan na zelo pozitivno izkušnjo, ki jo imajo v Nemčiji, Franciji in drugih državah pri zaposlovanju mladih. Kot veste, kot verjetno veste, je zaposljivost mladih v Nemčiji zelo dobra, da je nezaposlenost mladih zelo nizka in to pripisujejo predvsem temu sistemu, ki ga bo predstavila kolegica Neja. Ja, temu sistemu se reče dualni sistem. Ta sistem poznamo predvsem v teh državah, kot je gospod omenil Nemčija, potem Avstrija, tudi v Italiji in tudi pri nas. Je nek, ne bom rekla, da je samo zametek, ampak so procesi dualnega izobraževanja tudi pri nas. Mogoče neke razlike med tem, kako je pri nas ali pa v, konkretno v Nemčiji, kjer je ta sistem tudi najbolje predstavljen, je, da se pri nas mogoče največkrat meša neko poklicno izobraževanje s tem, če lahko rečem, pravim dualnim izobraževanjem, in sicer poklicno izobraževanje, kjer si večino časa v šoli, potem nekaj praktičnega dela opraviš v šolski delavnici in pa nekaj mogoče nekaj ur ali pa nekaj pač tednov, koliko je določeno, ne? Prav v nekem podjetju, v neki delavnici, nekega mojstra in tako naprej. Medtem, ko je dualni sistem, je pa v bistvu tako zasnovan, da si dejansko kot študent oziroma učenec, ne, v podjetju 3 do 4 dni tedensko in le tam potem ostale 2 dneva, ki ostaneta, v šoli. A ne, se pravi, primarno si v podjetju, delaš, kar se tam dela, spoznavaš cel proces dela, imaš svojega mentorja in potem ostale predmete, ki pa si, niso tako vezani na to samo izvajanje tega delovnega procesa, pa je v, pač stacioniran v šoli, se pravi. Si ravno tako na 2 mestih, samo največ si tam, kjer boš recimo kasneje tudi pravno svoje delo. In s tem, kaj se zgodi, povezanost tega delavca, ne, tega dijaka, tega študenta, s tem delovnim okoljem je, bi lahko rekel, skoraj 100%. Ne. Vsak, ki je imel kdaj kakšnega vajenca, ki je imel koga na praksi, ne, recimo vemo, kako to zgleda. Ne, da recimo tisti, ki je mentor, ne, oziroma ki smo bili mentori, ne, delaš recimo za 3, no, na začetku, zato ker najprej si zraven, ko se ta, ki pred tebi na praksi uči, potem še moraš verjetno kaj namesto njega narediti, ne, se to je normalno, ne, se ne pospokujem, in potem še za njim kaj pospravi, pa še svoje narediti, ne, se pravi, tukaj je veliko obremenitev na temu, ki je mentor v tem podjetju, oziroma na samem podjetju. In tako to podjetje tudi nekako tega človeka, oziroma tega dijaka, ne, mladega, sprejme kot nekaj svojega. Več kot ti za njega daš, za nekoga daš, bolj je tvoj. S tem se pač je obojestranska povezava s podjetjem, z zaposlenimi v podjetju in s tem mladim. V Nemčiji gre tako preko takega izobraževanja več kot 66% mladih. In v Nemčiji, ne, je tudi, kot omenjeno, zelo nizka 8% nezaposlenost mladih, ne? Kjer drugi je recimo 20, 30, 40%.
Ne? Zdaj, lahko rečemo, da so še drugi dejavniki, verjetno so drugi dejavniki, ampak ne moremo mimo tega dejstva, tako očitnega dejstva, da dualni sistem le vpliva na to zaposljivost mladih oziroma za samo zaposljivost. Kot jaz razumem, je ta sistem odgovor nam pravzaprav na tisto, kar pri nas težava, in sicer, da pravi gospodarstvo, da prihajajo z fakultet, predvsem ne ljudje, ki nimajo ustreznih razvitih veščin, da bi bili takoj uporabljivi. Torej, če hočemo, da bodo ljudi naši, mladi ljudje zaposljivi, je potrebno, da v času študija, poleg teoretičnega znanja, pridobijo tudi ustrezne veščine, ki jim omogočajo takojšno uporabljivost pri delodajalcu. In ravno ta sistem izobraževanja tudi pri delodajalcu naj bi na nek način dal tisto, kar v teoretičnem okolju šola dejansko pridobija. Tako da menim, da je pa še ena bistvena razlika pri vsem tem, je, kdo pravzaprav potrebuje te ljudi. Če smo v preteklosti imeli recimo industrijske šole, srednje gradbene šole in je še tudi recimo tudi poštarska šola, ki so izobraževali za potrebe svoje industrije, je tista zadeva res, da so te šole res izobraževali z tega področja, vendar tukaj v tem primeru dualnega izobraževanja, kot jaz razumem, je, da industrija, recimo industrija telekomunikacija, želi imeti ljudi izobražene za to področje in je industrija prva, ki dejansko je zainteresirana za to izobraževanje. Seveda tukaj zraven pridejo še drugi partnerji, morda o tem. Ja, partneri so, seveda, v Nemčiji pravi država, da je ona odgovorna za ta sistem. A ne? To je zanimivo. Ne? Ona se postavlja v vlogo tistega, ki je odgovoren, imajo pa partner, seveda, kot pri nas bi bila recimo obrtna zbornica, gospodarska zbornica, podjetja, se pravi gospodarstvo in država in šolski sistem. Ne, s tem. Se pravi, nekako se vsi zavedajo, da je to resen del. Delo, ki se ga mora lotiti, ki ga imajo, ki ga upravljajo. S tem pač pridobijo in podjetja, seveda in mladi. Ne? Mladi imajo tudi za ta svoj čas, ko delajo preko dualnega sistema, ko se učijo, izobražujejo, imajo tudi neko nadomestilo za svoje delo. No? Kolega Boran, ti si veliko spremljal poročanja za zapise in tako naprej z tega področja, je kaj od tega tudi sporočilo za nas? Moram reči, da v mojem odgovoru zelo brutalno. Rekel si, da analiz ne rabimo, ker imamo dovolj. Ne samo, da analiz nimamo, tudi podatkov za te analize nimamo. Mi imamo samo bombastične podatke, 27.000 mladih je nezaposlenih. Toliko in toliko zdravnikov je nezaposlenih, toliko in toliko jih rabimo. Ampak nihče ne pove, detaljno, ko sem jaz raziskoval nekatere stvari, recimo Škofijska gimnazija, ki je bila ustanovljena z namenom, da bo to vzgojna in izobraževalna ustanova, nima pojma, kje so njeni, bom rekel zelo brutalno, njeni proizvodi, kakšne reference ima, koliko njenih dijakov je zaposljivih. Nima pojma o tem, se zato sploh ne zanima. Za njih je važno zlat maturant, zvezdice, če se začnemo v osnovni šoli, ne vem kaj. Ne pa to, kako bo ta človek šel skozi življenje. Pomeni, da brez analize in brez podatkov za analizo tega ne bomo morali narediti. Jaz sem se pogovarjal krajši čas, nekaj 10 minut, z enim od alumnov na tej gimnaziji. Ampak kdo so člani alumnov? Tisti, ki so aktivni, tisti, ki imajo delovne navade, tisti, ki iščejo, ki so fleksibilni dovolj, se med seboj združujejo.
Vsi ostali so iz tega izključeni. Mi pa iščemo rešitev na splošno za nezaposljive. Pomeni, da smo nekje v zadnjih, bom rekel, 50-ih letih hudo, hudo fol zafura. Jaz se bom spomnil samo nazaj. Ko sem jaz hodil v šolo, ni bil noben problem, da je treba tablo pobrisati, da je treba piskar od malce odmesti, da je treba pobrati, če je ostalo kaj še kruha, pa starejši se boste spomnili še tistega parket pasta ali sira ameriškega. Pa smo bili zelo zadovoljni, da smo tisto dobili. Ko so moji otroci, ki so danes že starši, je bilo tako, da v vrtcu so imeli delovne navade. 31. avgusta so bili copati pošlihtani. 1. septembra v šoli je bil pa eden na radiatorju, te drug na vrhu omare, te tret pod omaro in tako naprej. Danes imamo že v vrtcu sličen sistem. Mislim, da če hočemo reševati ta problem, da je potrebno dobro pogledati, kaj pravzaprav je pri nas narobe. In iskati hitre rešitve za tiste, ki so že danes na trgu ali pa skoro na trgu, in iskati tudi malce bolj dolgoročne rešitve tisti, ki so danes še v osnovni šoli, ki so še v družini, ki so v osnovni, srednji šoli in na fakultetah. In če začnemo od družine, ne boste si pogledali ta film Razredni sovražnik. Ne še. Pojdite pogledati, boste videli, kako šolska psihologinja reče, moj pa že ni bil poleg. To je napaka. Ampak zakaj je to napaka? Ker so to otroci že razvajene generacije. Žal, tudi mi smo bili malce pri tem šlampasti. Ker nismo imeli, ker smo otrokom skušali več dati. Ampak na srečo, jaz iz moje familije nekaj izkušenj imam, različnih, vse skozi življenje, najprej v družini, ker so nekaj stvari pa le morali narediti, če so hoteli imeti še kaj dodatnega, pa tudi skozi življenje so spoznali, ampak na koncu so spoznali kaj, da mi je eden od sinov rekel, a moramo res vsi vse sprobati, da bomo razumeli. Ker niso hoteli zakaj, zato ker je bila okolica tista, ki jih je spodbujala k temu, ah, se ni treba. To se pravi, družina je prvi vzgojitelj za delo in za življenje. Če se tukaj delovnih navad ne bomo navadili, potem je življenje vrši, jih ne bomo nikoli imeli. Šola, ravno tako. Šola mora biti pa že bolj tudi dodatno vrednost imeti. To se pravi, da mora usmerjati v to, kako bo ta učenec jak nekoč zaposlil. In tukaj moram reči, da imam neke podatke, da šole, tudi tiste, ki so bolj aktivne, osnovne šole, višje osnovne šole, ki se borijo za to, da bi otroka vsaj nekam poslali, nimajo podpore recimo pri socialnem delu. Se je še v redu. Ampak on, socialni delovc, oziroma vsa ta organizacija je plačana od nas. Ko pride v srednjo šolo, kaj je bilo takrat, kaj so štipendije se ukinjali za dijake? Kaj je bil glavni argument na televiziji? Ja, pa tudi jaz si moram kufe prvoščiti. Torej, ta za mene, kar se mene tiče, res ne rabi štipendije. Ko pridejo na fakulteto, koliko pa imate parkirnih prostorov? Ko pride kandidat na razpis za službo, koliko pa plače? Koliko pa a bom imel službeni avto, koliko vam pa dopusta. Redko kateri izjeme, še vedno izjeme, to imam tudi podatke iz ljudi, s katerimi sem kontaktiral, vprašajo, kaj bom pa pri vas pravzaprav delal. Redko kateri, ne zanima ga, ker smatra, da bo plačan od zaplotništva, pomeni, koliko časa bo zaplotil. Pomeni, da na vsej te črti smo odpovedali. Dualno šolstvo je sicer en tehnični prijem. Jaz ga poznam iz Avstrije. V Avstriji delam z veliko korporacijo,
ki se razvija z 20-25% letno, ki pobere iz prostora Graz, Leoben, vse, kar je kolikor toliko uporabljivega, ampak ne samo visokošolske kadre, tudi iz industrijskih šol. In te šole so se na pritisk in v sodelovanju z industrijo odločile, da bodo drugače delali. Kaj je posledica? Pred kratkim, zdaj pa ne vem, ali sem bral ali poslušal, da imajo cele razrede slovenskih dijakov v avstrijskih šolah. Ne samo na slovenski gimnaziji v Celovcu, ampak tam ob meji, ob štajerski in prekmurski meji, da je šola celo toliko bila, da je v avgustu meseca na sicer nemški strani dala gor slovensko povabilo dijakov. In dijaki pravijo, mi smatramo, mi vidimo, da bomo skozi to šolo hitreje prišli do poklica, da bomo prej zaposleni. In odnos do šole pri nas je pravica, ni pravica. Šolanje je kreditiranje nas, ki plačujemo davke, to se pravi države, da bo nekdo nekoč ta kredit vrnil. Če ga ne more vrniti, je to slaba banka. Če je slaba banka, je treba to urediti v celotnem sistemu. Zdaj pa, če gremo nazaj k tistim hitrim, ali pa razmeroma hitrim. Zavodi za poslovanje, pa vsi tisti, ki neke tečaje delajo. Lepo vas prosim, naučite te mlade, nezaposlene ljudi, kako se napiše CV. Na spletnih straneh, kjer znajo surfati vse, je formular. So navodila, a mislite, da gre kdo pogledat? Noter napiše, ko se za knjižničarja javi, zelo rada berem knjige. Ta nima pojma ne o tem, kaj je knjižničarstvo, ne o tem, kaj je delo. In še nekaj tak. Imamo nekaj svetlih stvari. Zdaj sem prebral v Celju, mislim, da je industrijska šola, ki pripravlja elektroavtomobil. Ampak tako, da bodo razvrli obstoječi avtomobil za dijaki in da ga bodo potem pravzaprav inženirsko delo opravljen pri tej srednji šoli. Ampak tisto inženirsko delo, kjer bo znal bodoči ta strokovnjak iz te šole, tudi ključ, pa šraufencigel, pa pilo v roke vzeti, pa nekaj narediti. Jaz se spomnim pri SCT-jo, kakršnokoli je danes podjetje, ampak še v 70-ih letih sem poznal takrat že starejšega inženirja. Ko mi je delo spršel, ne morem toliko z lopato premetati peska. Rekel, kaj ne moreš? V pol ure toliko pa toliko. Rekel, dej mi pa svoj, pa štopek. Pa je premetal preko norme, pa je bil inženir, ki sicer v pisarni se. Zakaj sem tukaj je bil že od nekde navajen, da tudi kaj naredi? Tako, da mislim, da je tukaj potrebno z vzgojo celotnega prebivalstva doseči, da bomo imeli odnos do dela. Odnos do dela pa pomenijo zainteresiranost, da bom delal, aktivnost, da bom delal, delovne navade, delovne veščine, znanje tudi in pa fleksibilnost. Ko sem jaz študiral, so mi rekli, v Ameriki, če pilot nima službe, gre tudi za kelnerja. Pa se ne sprašuje, če je to zanj ga premalj fino delo. Ampak ko dobi zopet naslednjo službo, pa naslednjo. In če tega ne bomo znali, da bojo ljudje zainteresirani za delo, potem ne bomo ničesar dosegli. Še s takim šolstvom, še s takimi, vse ti se solidarnost, pravzaprav, kar je zdaj tale program, ki ste ga tukaj navedel. Lepo se sliši. Ampak, kaj pa je dejansko noter? Zato, da boš ti nekoga, ne da bi ga poznal, da bo k tebi prišel, tako kot sem zdaj prepotoval, boš dobil par procentov, ne boš vračeval nekih prispevkov. Ne gre. Kaj ti? Delavec lahko dobi plačo samo, če je tisto delo njegovo prodavljivo. Pa ne samo to, mora biti tudi plačan. On lahko dobi prve 3 mesece ali pa 6 mesecev, koliko časa je, še neko plačo. Ampak če se ta ciklus ne zavrti, je zastoj. Ne bo šlo. Pomeni, da smo mi in tle, jaz smatram, da je tle tudi na strani cerkve potrebna vzgoja. Meni je zelo žal, jaz sem bil od vsega začetka pri tem
gimnaziji v Šentvidu, kjer smo starši delali na tem, kjer smo izredno rekli, to bo vzgojna ustanova, ne samo izobraževanje. Žal danes to ni. Danes je to elitna gimnazija, ki premalo daje na vzgojo. Ker bom rekel, jaz sem bil na eni taki okrogli mizi, kjer smo se pogovarjali, tam en dijak rekel, kaj pa mislite o kmetijstvu? Jaz sem rekel, zadruge ustanovite, ne pa da imate vsak po dva traktorja, pa ne, da živite od subvencije. A tako mislite? To pa ne gre. Seveda ne, ker nišče ne dela od svojega dela. Doma se morajo navaditi tam, kjer imajo možnost, na vrtu. Vrt je šola ponižnosti. Brez sklanjanja, brez klečanja, na vrtu ne dosežete nič. Pa čakanje, da bo kaj ratalo. To se pravi, da smo mi v bistvu zafurali. Danes dopoldne smo slišali, da se mora nazaj vrniti za 70 let ali nekaj tazga. Torej, jaz se razumem, da je vaš poročilo Bojan to, da imamo dolgoročno nalogo, kjer moramo v odnosu do dela spremeniti, kjer je pač treba skrbeti, da bomo spremenili tudi vrednote in tako naprej, in da imamo pa po drugi strani tudi kratkoročne naloge, kde je bil Andreja, pa da on lahko najde kje povezave. Tukaj imamo ukrepe države, ki so predlagane. Ne? In na drugi strani imamo dve naše ideje, ki naj bi jih v združenju razvijali. Vemo, da sami ne bomo uspešni pod združenjem, da pa lahko v sodelovanju z državo, z zbornicami, z industrijo, kjer imamo svoje predstavnike, na nek način poskušamo uresničevati ta predlog, ko bi izobraževali v gospodarstvo, za potrebe gospodarstva, s čimer bi pač omogočili hitrejšo zaposljivost mladih. Tukaj v tem programu o ukrepih jamstvena shema za mlade, ki jo je prej predstavil gospod Milan, je navedel nekaj teh, gre za karierne centre za mlade, gre za odvajanje na delovne prakse, usposabljanje na delovnem mestu, krepitev svetovanega dela za mlade. Vse to so stvari, ki dejansko na nek način pašejo v ta model dualnega izobraževanja in v tiste v smer, v katero bi pravzaprav radi v našem združenju delali. Morda, Andrej, ti vidiš, da je to uresničljivo, da... Torej, v glavnem so vsemi tezami ne strinjamo. Trdno verjamem, da je v vsakem posamezniku njegova zasebna pobuda, da želi spremeniti svoje stanje, da se želi izboljšati, da se želi izobraziti, da želi delati, da se želi obogatiti in tako naprej. Posod tam, kjer govorimo o tem, da mora država nekaj narediti, da mora država se nekaj ukrepiti, da mora neke nove dejavnosti država narediti, posod tam to pomeni povišanje davkov. To, kar vidimo zdaj, to je neskončen krog, ki se ne bo končal. Iz enega povišene davko bomo šli v drugo povišene davko in država bo neke nove jamstvene scheme in ne vem, kaj se ustvarjala. Brez konca, brez nekega učinka. Tukaj je samo neka, v našem primeru, kjer ima država že tako ali tako prevelik vpliv na vseh področjih, vse, kakorkoli pogledamo, od šolstva do zdravstva in tako naprej, je potrebno to zmanjševati. Tukaj je potrebno zasebno ponudbo v pobudo povečevati. Ne. Zdaj pa govorimo pa o neki iniciativi o zaposlovanju mladih, domnevam, da je to neka kratkoročna stvar, ker moramo nekaj hitrega narediti. Ne. Zakaj moramo nekaj hitrega narediti? Presenetila me je ena analiza, čisto konkretno na področju fizike. Ne. Veliki fiziki, koliko so bili stari, ko so te bistvene spremembe v poglede na svet uvedli. Bili so stari od 22 do 29 let, vsi. Dirac je bil star 22 let, Einstein je bil 26 let in med njimi samimi, med temi teoretičnimi fiziki je
še danes kroži. Po 30. letu smo mrtvi. Ni od nas več. To pomeni, da smo še smer čakam. Če hočemo neke inovacije v naši družbi, moramo dejansko zelo hitro izkoristiti ta kapital, ki je v mladi. Če pa hočemo brusiti neke valje za BMW motorje in podobno, potem imamo kontualni sistem, kjer bomo združeni in tako naprej. Vse je v redu, to je za 90% dijakov, otrok in tako naprej, to čisto normalno. To smo slišali danes od enega pomembnega našega podjetnika, je rekel, če imate 10 ljudi v skupini, je najboljše razmerje je eden vodilni, zelo dober, 2 do 3 poprečni, dobri in ostali, ki se jih pač neče. Tako je približno normalno razmerje v dobrih skupinah. Pa še nekaj je rekel. Ne? Je rekel, zanimivo je, da tudi v velikih skupinah, recimo v Audiju, on je dal kot Audi kot primer, da je imel tam izkušnje, bo en sam človek tako popolnoma spremenil izgled recimo nekega avtomobila, ki ga bojo izdelali. Pa kljub temu za njim stoji nekaj tisoč ljudi, ki potem to izvede. To se pravi, ta inovativnost, ta ne bi morala biti tudi vodilo. Skratka, zasebna ponudba, kaj pa s tem mislim, recimo, poglejmo, kako to zgleda pri nas. Če govorimo o javnem šolstvu, kaj si predstavljamo pod javnem šolstvom? Državno šolstvo, kaj pa? Javno šolstvo ni nujno, da je državno, kot je pri nas, kjer je vse regulirano, imamo vse šole, ali je to Škofijska gimnazija, ali je Poljanska gimnazija, vse približno enako. In nobene bistvene razlike med enim dijakom in drugim. Nažalost. To se pravi, več zasebne ponudbe, to je rešitev in več, bi rekel, samozavesti mladim, na nek način je treba omogočiti, da te svoje ideje izvedejo. Kako pa to?